Zdravo, plesalci! Upam, da ste v redu. Jaz veliko doma plešem, pa upam, da tudi vi. Zadnjič sva že z Matevžem, mojim bratcem, posnela en posnetek in sva ga dala na YouTube, pa lahko z nama zaplešete tudi pri tistem posnetku. Tudi danes bomo tako naredila. Samo, kje pa je Matevž? A, tam je. Matevž, ali si se že naveličal branja? Veliko bere, zelo veliko. Kaj pa, ali si se že naveličal igranja sam s sabo? Kaj pa, če bi malo zaplesal z mano? No prav, pridi. Pospravi knjigo in svoje igrače in se mi pridruži tudi ti. Pograbi svojega brata, sestrico, mamico ali atija in zaplešimo skupaj. Zaplešimo najprej, če si srečen. Srečen. Tako, začeli bomo takole. Če si srečen z rokama, zaploskaj si. Če si srečen z rokama, zaploskaj si. Pograbi svojega partnerja. Če si srečen in če srečo rabi še deli z nekom. Če si srečen z rokama, zaploskaj si. Okej. Če si srečen, stopi mački, daj na rep. In rečemo mjav, mjav. Če si srečen, mački, stopi, daj na rep. Če si srečen in če srečo rabi še deli z nekom. Če si srečen, stopi, mački, daj na rep. Mjav, mjav. Če si srečen, primi kravo za roge. Mu, mu. Če si srečen, primi kravo za roge. Mu, mu. Če si srečen in če srečo rabi še deli z nekom. Če si srečen, primi kravo za roge. Mu, mu. Potem pa pride kokoška in počepnemo. Če si srečen, koko da kaj na ves glas. Ko, ko. Ja? In potem se tako naokrog. Pa se naprimemo za roke in se takole drug okoli drugega kokodakamo kot kokoške. Potem pa pride kača Kača. in se zvijamo. Okej? Super. Na koncu pa še skliknemo na ves glas. Tako. Okej, zdaj pa ponovimo še od prej. Se pravi, če si srečen, zdaj ponovi vse od prej. Mjav, mjav. Mu, mu. Ko, ko. Če si srečen, zdaj ponovi vse od prej. Mjav, mjav. Mu, mu. Bomo znala? Boste vi znali? Ja, zdaj pa čisto na koncu. Ja, v redu? Jaz bom dala tudi glasbo, pa dajmo skupaj zaplesati. Če si srečen z rokama, zaploskaj si. Če si srečen z rokama, zaploskaj si. Če si srečen in če srečo rabi še deli z nekom. Če si srečen z rokama, zaploskaj si. Če si srečen, stopi mački, daj na rep. Stopimo. Če si srečen, primi kravo za roge. Mu, mu.
Če si srečen, daj pomladi se naprej. Mjau, mjau. Mu, mu. Ko, ko. Če si srečen, in če srečel, rad bi še delil z nekom. Če si srečen, daj pomladi se naprej. Mjau, mjau. Mu, mu. Ko, ko. Če si srečen, da smo spritni, daj kura. Kura. Če si srečen, da smo spritni, daj kura. Nekaj me je hecam zala. Ja. Ti povem. Ali ste se fino, ste fino odplesali? Ja. Ja? Mhm. Super. Zdaj pa novel s tem. Čo? Robotek. Mhm. Mislim, da že vsi poznamo pesmico od Robotka. Ampak ne vem, če vsi poznajo ples. A ga bova razložila? Ja. Ja. Ok, na začetku korakamo. Korakamo. Kaj pa reče? Kako že gre? Moj? Ne. Mali moj robotek. Ja? Moj mali moj robotek. Čakaj, kako je? Gremo kar. Mali moj robotek je navihan mali škrat. Pokažemo. Oblika pločevina, za mnej bije srček slad. In potem pogledamo. Zdaj, kje je naš mali gumb? In pogledamo, če na te roki. Ne, kje je naš prvi gumb? Prvi gumb, res je. Pogledamo, če na desni roki, na levi, na desni nogi, na levi nogi. Nikjer ga ni. Prvi gumb je namreč na ušesu. Ja? In rečemo, ko najdemo gumbek, rečemo kura! In potem za prvi naš gumbek dela robotek korake. Cap, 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 cap. Ja? Potem rečemo, poiščemo drugi mali gumb. Kje je drugi mali gumb? In ga najdemo na drugem ušesu. Ko najdemo gumbek, rečemo hurra! In za drugi mali gumbek robotek naš je. Ham, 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 ham. Se pravi, začetka je cap, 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 cap. Ham, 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 ham. In potem reče, prijazni moj robotek, tako začne. Prijazni moj robotek je navihan mali škrat, oblika pločevina sta, njej bije srček zlat. In kje je tretji mali gum? Drugega smo že našli. Tretji. In pogledamo še noge. Tukaj tudi ni. Kje pa je tretji mali gumb? Na nosu. Na nosu. In ko ga najdemo, rečemo hurra. In potem dela naš robotek. Cap, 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 cap. Ham, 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 ham. Glu, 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 glu. Super. Potem četrti gumbek je na ustih. Tako. In za četrti mali gumbek rečemo viš, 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 viš. Viš, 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 ja. Ja, takole mali robotek briše. Ja? Potem pa imamo še peti gumbek, ki ga najdemo na popku. Popi. Tako, in ko najdemo gumbek, rečemo hurra! Pa ponovimo od začetka, rečemo cap, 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 cap. Ham, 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 ham. Glu, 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 glu. Viš, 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 viš. Potem pa naš tako, naš robotek igra bobne. Pom, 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 pom. Ja, in zadnji gumbek je na riti. Na riti. In za zadnji gumbek pa se okrog hop, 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 hop. Sučemo. Ja, in potem naš robotek pleše. Ta, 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 ta. Super. Ok. A smo? Ja. Ali še snema naša kamera? Snema. Ajde. Gremo, robotek.
Reče srečo ujemi, sabo jo vzemi. In reče peljo na okrog. Peljo na okrog. Sreča se smeje. Kako to pokažemo? Tako, ne? Sreča se smeje. Sreča te greje. Skačemo bosi nog in pokažemo naše noge. Potem pa skačemo na okrog po eni nogi. Pa po drugi, pa po eni, po drugi in pa petkrat zaploskamo. En, dva, tri, štiri, pet. Tako, pa pa to isto ponovimo, samo da reče sonce ujemi, sabo ga vzemi. Sonce ujemi, sabo ga vzemi, peli ga na okrog. Sonce se smeje, sonce te greje, skačemo bosi nog. In spet skačemo na okrog. Bosi nog na okrog. Bosi nog na okrog. Bosi nog. In petkrat. En, dva, tri, štiri, pet. In potem še prijatelje vzamemo, ne? Ok, gremo srečo ujemi, saboj vzemi po glasbi. Ok, pa gremo. Rečemo po svoje. Srečo ujemi, sabo jo vzemi, peljo na okrog. Srečo se smeje, srečo me greje, skočimo v sino. Še enkrat! Srečo ujemi, sabo jo vzemi, srečo se smeje. Pokažemo noge. Skačemo. Pomislimo petkrat. Pokažemo noge, še enkrat. Peli
mate te la zamena. Gremo na delo. In sicer, zdaj je že ogromno razdejanja, ker smo tukaj veliko plesali, in moramo malo pospraviti, in posesati, in pospucati, pa umiti, pa vse. Ne? Ja. Ja, gremo. In sicer, šli bomo na delo, zelo veseli. In najprej korakamo po celem prostoru in gledamo, kje je kaj za postoriti. Gledamo, gledamo. In rečemo, je veliko, ne? Ja. Zelo veliko. In rečemo, gremo na delo. Ne, nekaj imamo mišice na voli. Gremo na delo, na delo, veselo. Tu pokažemo na smeh. In rečemo, gremo na delo z mekico. In pa pometamo. Pometamo, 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 z metlico. Ok, pa pa spet začnemo. Gremo na delo, mišica na delo, veselo. Gremo na delo, delo z gubico. Primemo dve gubice in gremo na ta in, in pucamo. Čistimo, bo prava beseda. Potem. Čistimo, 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 zgobico. Pometamo, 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 zmetlico. Potem pa gremo na delo s sesalnikom. In vzamemo sesalnik v roke in sesamo, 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 sesalnikom. Pa pa še enkrat ponovimo kar od začetka. Gremo na delo, veselo. Gremo na delo, skrbico. In tako da spremo prste in pobrišamo vse, kar vidimo. Brišemo, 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 skrbico. Sesamo, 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 sesalnika. Brišemo, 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 skrbico. Pometamo, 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 z metlico. Tako. Ja, super. Ejde, gremo tudi po glasbi. Pripravite svoje metle. Iščemo, kaj je za metlic? Mišice. Gremo na del. Thank you.
nadaljevali z našimi plesi. Upam, da ste se imeli fino. Fino smo se imeli, fino, ne? Mm-hmm. Ja, zelo. Ok, če kaj plešete, naj vas starši malo posnavljajo, kako slikico naredijo in pošljajo nam na Instagram, Facebook ali pa na mail. Ne? Ja. Dobro. Lepo se imejte, veliko se smejte in upam, da se kmalo vidimo. Adio! Adio!